En lep pozdrav, hvaljen Jezus, lepo pozdravljeni na kanalu Skutum Fidej. Danes z dr. Kržetom v vdaji Kulturni boj, ne v vdaji Skutum Fidej ali Stat Crux. Tokrat, po moje prvič, ne bi povedal na pamet, v vdaji Kulturni boj, nadejava se vdaje Dobro urco, govorila pa bova o predvsem o Francetu Balantiču. In če bo čas, in če bo energija, in če bo volja, in želja, in tudi pobude strani vas gledalcev, o širše o katoliški literaturi, predvsem prav o leposlovju, morda pa vsem, ker sva dobra katolika, na začetku daje, deva lepo zmoliti, smo vstopili v ta milostni adventni čas, tako da se spodobi, no, seveda smo na katoliškem kanalu. In lepo povabljeni seveda tudi, da skupaj z nama zmolite, dragi gledalci. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Amen. Spomni se, o premila Devica Marija, da še nikdar ni bilo slišati, da bi bila ti, koga zapustila, ki je pod tvoje varstvo pribežal, tebe pomoči prosil in se tvoji priprošnji priporočal. S tem zaupam, hitim k tebi, o Devic, Devica in Mati. K tebi pridem in pred teboj zdihajoč grešnik stojim. Nikar ne zavrzi, omati besede, mojih besed, temveč milostno ne poslušaj in usliši. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kako je bilo v začetku, tako zdaj in se le in vekomaj. Amen. Marija, pomoč kristjanov. Prosi za nas. Sveti Jožef. Prosi za nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Ivo, en prav lep pozdrav. Pozdravljam. Sva stara znanca, tako da bova lepo na ti. Dragi gledalci, lepo povabljeni, da sodelujete v komentarjih. In pa kakšno vprašanje dejte, mi da bova pa lepo razpravljala o Balantiču. Danes je 100 let bi praznoval. Če damo v kontekst, če ne bi se pač zgodilo, kar se je zgodilo, in če bi Bog dal milosti, kot je recimo dal letošnjemu stoletniku Zorku Simčiču, bi bil lahko France Balantič tukaj z nama v vdaji. Da si lahko predstavljate. Ne? Sto let je neka doba, ampak njegovi vrstniki so danes še živi in med nami in tudi starejši od njega, kot recimo Pahor in tako naprej. Ne? Tako da so tudi starejši ljudje od njega še danes med nami. Zelo, zelo zanimivo, ne? Da so te generacije še tako žive in je bilo zanimivo. Ampak, Ivo, ti si imel neko osebno zgodbo, no? Imaš z Balantičem oziroma s poznavanjem njega in tako naprej. Ne? Ja, torej, jaz sem ti zelo hvaležen, Alen, da si se odločil za to oddajo, torej ob 100. obletnici Balantičevega rojstva, ker namreč prav veliko se ob tej 100. obletnici ne dogaja, razen danes je bila tiskovna konferenca v knjižnici, Balantičevi knjižnici v Kamniku. Kaj več kot to, pa ne, se načrtuje sicer tudi v knjižnici, kot vem, januarja, da bo neka prireditev, ampak to je več ali manj to. Tako da se mi je zelo primerno obeležiti to vsaj tudi še na našem kanalu, ki zagotovo čuti skupaj s tem eminentnim avtorjem katoliške literature slovenske. Ki res, mislim, da kot je večkrat rekel France Pibernik, ki je Balantiča najbolj proučeval, da ga lahko mirne duše postavimo ob bok preširno, ne? Se pravi in na ravni neke formalne sposobnosti, ne, torej oblik kot so sonetni venec in tako naprej. In še bolj na ravni vsebinske globine, ne, ker za razliko od preširna, recimo Balantič ima gotovo eno religiozno globino, ki je preširen, razen mogoče v krstu pri Savici, nima. Moje srečevanje z Balantičem je zelo skratka, sega daleč nazaj v mojo mladost. Torej, ta knjižica, ki sem ti jo že prej kazal, ne, to je iz leta 44 v ognju groze Plapolam. Išla je torej praktično leto po Balantičevi smrti. Me je spremljala praktično vso moje odraščanje tam nekje od srednje šole naprej.
moram, bi lahko rekel, da mi je od, mogoče celo navdušila nad, nad pesništvom kot takim, nad branjem pesništva zlasti. Mi je bila tudi neke vrste, tudi tako neke vrste duhovnika žipot po svoje, ker za Balantičevo pesništvo je ravno to značilen ta in zato se mi zdi tudi tako pomembno ga vedno znova predstavljati mlajšim ljudem. Balantič naredi ta most ne, pravzaprav iz, od nekega padlega človeštva, ne, torej padle eksistence, torej, ki je podvržena grehu, zlasti spolnemu grehu, ne, ki se pri njemu torej, kaže v različnih pesmih, ne, potem naredi ta most, torej ta prehod v k Bogu. In ga naredi zelo prepričljivo in zelo tako iskreno in doživeto, ne, in je daleč od neke take podcukrane sentimentalnosti, recimo. In to mi je definitivno bilo inspirativno v času lastnega odraščanja. Ko sem prišel potem na v Ljubljano, na fakulteto, sem pa odkril, da nisem edini, ne, sem spoznal še par prijateljev, ni nas bilo veliko, štirje smo bili, smo se nazivali Balantičeva druščina in smo vsako leto, praktično tam, ko sem je študiral, ne, torej v poznih 90-ih, smo vsako leto ob zlasti ob, torej na 24, ne, ali 23, 24, torej na datum smrti, aha, smo prirejali večere, Balantičeve večere v različnih okoljih, zelo pogosto pri Mraku Ljubljani, včasih tudi v Kamniku, na Notransko se ne spomnim, da bi šli. In tja smo vabili potem razne ljudi, ki so Balantiča poznali. Uh-huh. Ne, med katerimi je bil recimo akademski slikar Marjan Tršar, ki je bil del tega umetniškega kroga, v katerem je tudi Balantič deloval pred vojno. Sestri Balantičevi, pa predvsem gospod France Pibernik, že omenjeni, ne, ki je Balantiča torej, najbolj tudi tako monografsko in vsestransko predelal. Njemu se lahko zahvalimo za različne knjige, tu imam nekaj, recimo primer, ne, ene izdaje Balantičevih pesmi, ali pa tukaj recimo, to je ena lepših monografij, ki jih je Pibernik izdal, to je se pravi, v bistvu so fotografije v zvezi z Balantičem, ne? Neke vrste tak, skratka. Vidim, da si ti res velik fan. Jaz sem se hotel pohvaliti s to mojo pesniško zbirko, njegovo, ja, ki sem jo izboril si, no, mislim, sem jo iskal po spletu, ampak vidim, da si ti res velik fan. Iz kjerega leta je tista zbirka, če smem vprašati? To je ta iz 84-tega, ne, ki jo je delal. Aha. Ja, 84, ja. Aha. To je ta delova. No. Ki je pravzaprav edina povojna, no. A je to Pibernik, uredil? A je Šarapa? Ne, to je Mejak. Mejak, ja, Mitja Mejak. To je delo ja. Je izdalo, ne, ker je itak fascinantno, ampak dobro, 84 ga. Ja. Je pa to pravzaprav pred osamosvojitvijo in pa, da je iz naših tal edina, ne, ja, zbirka, ja. Njegova. Pred osamosvojitvijo, ena tako, ja. Cela so poskušali, sem zasedil no, v 66 ga se mi zdi eno nekaj izdat in je partija ukazala celotno izdajo uničiti, ne? Ja. To se spomni je gospod pobodni. Pibernik te epopeje, on se z tega vse dobro spominjal, ker je to sam tudi spremljal in doživel, ne? Nam je to večkrat tudi potem razlagal. No, to je bilo recimo v teh mojih študentskih letih, potem, ko sem začel poučevati na katoliških gimnazijah, ne, pa sem pretežno gospoda Pibernika tudi ravno ob takih datumih, kot so ti zdaj novembrski, vabil tudi na šolo, tako da je kdaj tudi diakon, ki je spregovoril o Balantiču, sem mislil, da bom tudi letos, ampak letos mi nekako ni uspelo, ne, tako da se skušam nekako oddolžiti s to oddajo. No, jaz upam, da se boš in verjamem, da se boš in upam, da bo tudi kakšen dijak pogledal, ne. Ne vem zdaj, koliko nas ta generacija spremlja, ampak lahko bi nas, zakaj pa ne. Se mi zdi fajn, da začneva na začetku, ne. Se pravi,
Če govoriva o Balantiču, je treba pisati, mislim, treba govoriti o tem, kje on začel svojo življenjsko pot. Ne. In Kamnik je en tak zanimiv prostor, ne. Tako je ena taka gorenska, ki ni čist gorenska. Ne. In je zelo zanimivo okolje. No. Nekaj zanimivih ljudi prehajajo tam. Je pa bil on, no, to boš ti bolje povedal, ampak zdi se mi, da je bil zelo svobodnega duha. Ne. Relativno zgodi prekine stike z družino in tako naprej. No. Kar pomena, ne, mislim, prekine, ne, da reče oči mami, jaz grem od doma, ampak prekine stike, on nima potem več stikov z domačimi. Ne, do... No, mislim, to je treba vedeti, da... Tudi zaradi okoliščin, ampak... Ja, to je okupacija vmes, nekaj se zgodi, ampak v glavnem on stike vedno ohranja, ne, torej imamo shranjena pisma, ostaje v stiku, ne, ampak vmes je bila pač meja, ne. In je bilo in je še marsikaj, kar se je tako vmes zgodilo. Je pa res, ne, torej, da po končanju osnovni šoli, torej on je bil iz neke take delavske družine, ne, torej oče je deloval, mislim, da v tovarni Titan, mislim, da se, ne vem, če še obstaja ta tovarna, nekako vinarska industrija. Torej niso bili neki premožni, ne. So pa imeli... neke tako dokaj imovite botre in kakorkoli že Balantiča so videli, skratka, mislim, da zlasti mama je videla, da je malo, da ni ravno, da ne bi bil vesel kot delavec v tovarni, da je se hitro videlo tudi šoli, ne, je že pisal take malo globlje spise, pa je bil tako malo bolj za sebe, pa malo bolj zamišljen, pa to. In zato je spodbudila to, da gre v Ljubljano študirati na klasično gimnazijo, to državno, ne, klasično gimnazijo. In tam se je on potem, v tem smislu se je oddalil od doma, recimo, ne, čeprav potem v bistvu je funkcioniral kot vagonar, ne, skratka, da se je dejansko vozil vsak dan z vlakom iz Kamnika v Ljubljano. To je bilo vse pred okupacijo, ne, pred letom 41. Je pa res, da je bil on, kako ne bi rekel, v tem smislu sem te razumel, ne, tako bolj liberalen, v smislu, da je on, recimo, mislim, da čez celotno njegovo življenje, pustimo zdaj pesmi, ne, ampak tako recimo, kar se tiče življenja samega, ni bil nek izrazito trd katolik, recimo, ne. V smislu, ne, tako nek pravoviren, recimo, kot so bili, ne vem, kakšni mladci katoliške akcije ali pa Erlihovi stražari, torej ni bil nobeni tak Grozde, recimo. Grozde, recimo, ni bil Grozde. Čeprav je bil Grozde v bistvu njegov nekje vrstnik, ne, tam na državu. Generacija, ja. Ja, tam nekje, ne. In skratka, je bil v tem smislu, tudi se je zapletal neke zgodbe z nekimi dekleti in tako naprej, ne, in to v bistvu vse potem tudi v teh pesmih nekako tudi to, ne, tudi ta erotični vidik, kot sem prej rekel, izpostavljeno, ne, ampak ne ostane pri tem, ne. Zdaj, ja. Mogoče, če zelo zgodaj se to omenja pri njemu, pa kle komentatorji so vsi živčni, pa očitno je to nek slon v sobi, ne, te njegove erotične pesmi. A si je sploh potrebno to razlagati? A potrebuje pesnik, kot je Balantič, neka opravičevanja tega njegovega pesnikovanja, ne, na tem področju? Mislim, ja. A ne, sva predodaja o tem govorila, ne, ja. Če morda mečken sam vržem istočnico in tebi in gledalcem, poslušalcem, ne, sprav, tudi sam se recimo z literaturo ukvarjam, enkrat več, drugič manj, tako naprej, ampak in to so, o tem so govorila, ne, izredno težko je manevrirati med biti zelo zgleden katolik in biti odličen literat, ker moraš, a pa nekako pričakuje se, da boš kot literat krvavel, da boš šel globje, kot je pač samo koža, da boš šel v sama čreva noter, ne, da boš se razgalil in tako naprej. Sprav boš pokazal tudi to, da te neka reč mika, da te nekam vleče, da si na neki točki padel. A je morda Balantič
to na tej točki počel, ker, a pa jaz bi tako rekel, ne, nekaj prečiščuješ preko tega literarnega izraza, se soočaš s svojo grešnostjo, ki ti ni v ponos. Ja, pri Balantiču je definitivno ta, to prisotno. Ne? Torej zdaj, kakšna je bila razsežnost recimo nekega njegovega dejanskega grešnih erotičnih razmeri, ne? To pustimo ob strani, mislim, da je bilo do neke mere to bolj stvar tako nekih deških fantazij, ne? Sklepam pri tisti starosti, ko so te pesmi nastajale. Čeprav se omenja tudi neko starejšo žensko, no, neko odraslo žensko, s katero ne bi imel nek... Zdaj, ne vem, pač. To vem, da je Pibernik nekaj svoj čas omenjal. Kakorkoli že, dejstvo je, da je pri Balantiču bistven ravno kot rečeno ta razpon, ne, torej od te grešnosti k Bogu. Ne. In zdaj, seveda, problem je v tem, ne, torej, recimo, če vzamemo njegov sonetni venec, ne, torej, to je verjetno njegova največja stvaritev. Ne? Torej, kot je recimo pri Prešernu, imamo sonetni venec, tako imamo pri Balantiču sonetni venec. On jih je imel pravzaprav v načrtu več sonetnih vencev. Celo sonetni venec sonetnih vencev je hotel izdelati, ampak mu ni uspelo. Načrt je imel sicer izdelan. Ampak, recimo, če vzamemo ta njegov edini uresničen sonetni venec, tam, bi rekel, je ta grešna plat prisotna v prvih sonetih, ne, prvem, drugem, tretjem, ampak je, bi rekli, takoj že predstavljena v to orbito, ne, pravzaprav spreobrnjenja. Ne, torej gre v bistvu za neko zgodbo spreobrnjenja. In je v bistvu na nek način to od vsega začetka že jasno. Ne. Če vzamemo kakšne druge pesmi, recimo, ne, kot je Zaprezi ljubica razkošja vrance ali pa Sacrum delirium ali pa no, je pač cela vrsta takih bolj izrazito erotičnih, ne, pesmi Balantičevih v smislu tako razuzdanih recimo kar, no, ne da bi omenjal, ne, seveda karkoli tazga direktno, ne, ampak vozle vseh žil mi razreži pa mi razveži pa take stvari, ne. Tu imamo potem, seveda, je nastal ta pomislek pri, recimo, Domin svetu, kjer je Balantič hotel pač svoje pesmi objavljati, da so take pesmi neprimerne sploh za mladino, da bi brali, ne, da bi brali, ker bi jim potem lahko to burlo neko fantazijo, pa tako naprej. In je Balantič v bistvu tudi sprejel to kritiko, ki bi lahko rekli tako pokojno rečeno, da je bila Mahničevsko nadahnjena. Ne? Zanimivo, mimo grede, Mahnič umre leta 21, Balantič se rodi leta 21, ne? Torej sta v tem smislu nekako se prekrivata. Ne? Kronološko. No, to hočem reči, ne, da Balantič je sprejel to kritiko, ker je sam hotel biti v bistvu sploh od te faze, recimo sodelovanja z Domim svetom, ko je bil on že potem vse bolj globoko upleten v katoliški ambient. Zlasti preko Franceta Kremžarja, njegovega najboljšega prijatelja, ki njegova družina je tudi potem skrbela za v Ljubljani. Skupaj sta šla potem tudi v Grahovo, kjer sta potem skupaj umrla v bitki. Ne? In tu spravim, ne, on je vse skozi hotel biti katoliški, mislim, v tej fazi gotovo hotel biti katoliški pesnik in je tudi brez težave, recimo, neke take pesme dal na stran. Zdaj, ne, jaz mislim... Morda, ja. Ne, povej, morda se tukaj ne bi smel delati krivice, pa ne, da bi zdaj, recimo, iskut jaz kakršen koli izgovor, ampak dajmo biti katoliki, ne, dajmo pogledati tudi... Sej sveti Avguštin, ne sam, da bi napisal kakšno tako pesem, on je dejansko v nekem življenjskem obdobju počel izredno nizkotne stvari in tako naprej. Ne? In tukaj z tega vidika moramo biti katoliški. Dajmo se vprašati, če recimo presojamo Balantičevo literaturo, ustvarjanje, ki je končal, ne na kakšen način se je gradil kot poet.
kot literata, ne? Ker gre, vsak gre skozi faze, a ne? Vsak, ki se je kdaj ukvarjal z literaturo, ki je skušal neki pisati, ustvarjati in tako naprej, če je iskren do sebe, si lahko prizna, da je šel skozi take in drugačne faze. Cimo, ena pogosta faza pri mladih literatih je Bukovski faza, ne? Vsi hoče biti Charles Bukowski, ne, hoče biti totalni Jackie in alkohol in ne vem kaj še vse in pol na ta način tudi ustvarjam. Ampak vsega prej, če si iskren do sebe, spoh, če si recimo katolik, kot je bil Balantič, vidiš, da je to zavržno, ne, da tudi taka ustvarjanje je prazno, da nikogar ne navdihuješ s tem, da nič ne sporočiš, ne. Ja. Tako da tukaj ne smemo delati krivice po moje Balantiču, no, ker je končal... Se dejansko, ne, potem sam Dom in svet, torej Tine Debeljak, ne, ki je bil pravzaprav no, glavno ime tam pri Dom in svetu, ki je potem torej tudi to omenjeno zbirko izdal leta 44, tistih pesmi ni izločil, ne, so dejansko vključene vse tiste, ki so bile dostopne, prav v tem smislu, ne, torej, ker se je izkazal ta lok, ne, se je izkazal ta lok. Tako? Ki pa mogoče ni bil tako viden še, ko je Balantič izdal tistih prvih pet pesmi, ne? To je pa tudi lahko razumemo, recimo, duhovščino pri Dom in svetu, da je lahko pač bila tam imela svoje pomisleke. Mauriz, ki ga še ne poznamo osebno, in tako ne vem, ampak je izredno, izredno kakovosten komentator in vidim, da redno spremlja Skutum Fidej, je tukaj izpostavil in morda bi se, ne da bi delala kakšno škodo, komur, mislim, ne da bi delala krivico Balantiču, pa bremzala vdajo zaradi njega, ampak lahko vmes damo tudi ta, pravzaprav, kar si jaz osebno želim tudi, da bi bila tema današnje vdaje, poleg Balantiča, ta trud za katoliško ustvarjanje, ker to so tudi rekla, ne, da kje so vsi katoliški literati in tako naprej, kaj počnejo, ne. In Mauriz tukaj lepo izpostavi, ne, da je ta ambivalentnost med pesniškim, med literarnim izrazom, ne, kot sem jaz rekel, ki more biti krval, ne, ali pa more vsebovati telesne sokove, ne, pa med verskim, ne, kjer je pa pravzaprav nekako zanikanje, ali pa kako bi rekel, no, tega, ne, da greš preko telesnosti in vstopaš v duhovnost, ne. Ja, tu nastane vprašanje možnosti katoliške literature na nek način, ne? Torej, ali je katoliška literatura, verska literatura neke vrste leseno železo, ne? V smislu, da se ta dva principa, verski in pesniški, kot je pisalo v tem komentarju, preprosto na nek način izključujeta, ne? V smislu, da ko nastopi verski, umanka pesniški, ne, češ, da je pesniški pač ta dionizični, ta kaotični, ne, in tako naprej razbrzdani pa to, ne. Ali pa je ta, bi rekli, apolinični vidik tudi, ne. Jaz mislim, da je vsekakor treba pri vsem tem upoštevati dejstvo, da umetnost je lahko sveda dionizična, kot je govoril Nietzsche, ne. Ampak je lahko tudi apolinična, ne, če poslušamo Baha, recimo, kot primer, ne, ali pa če poslušamo, ne vem, Mozarta, ali če poslušamo neke ta baročno glasbo, recimo, ali pa polifonijo, ne, renesančno. Tu imamo primer neke umetnosti, seveda v tem primeru gre za glasbo, ne, torej je izrazito urejena, ne, izrazito tako skladna, harmonična in ne moramo reči, da ni lepa. Ne. tako da je tu, recimo, običajno, ne, ko se govori o katoliških avtorjih, velikih katoliških avtorjih, se, ne vem, kot prvega običajno omeni Danteja. Ne. Dante z Božansko komedijo je gotovo ustvaril neko delo, ki je v tem smislu ki v temelju sploh, recimo v teh spevih, ko gredo proti nebesom, pa tako naprej, gredemo v smer neke take apolinične lepote. Ne? Ampak pravzaprav Dante je tudi dober primer za nasprotno, ne? Ker spevi iz pekla, pa
pa tudi iz Vic so, še kako zelo krvavi. Ne? Tako da... Ampak so morali biti, ne? So morali biti, ne? In je, mislim, da je... Jaz sem imel vedno ta vtis, sploh na osnovi branja Balantiča, ampak tudi po neki lastni intuiciji, da je katoliška umetnost ta, pravim, ta mora pokazati ta, na to pot, na ta lok, ne? Kako iz pekla v nebesa, no? Mislim, če se smel nekako, tako iz greha v nebesa, no? In se mi zdi, da... Če že imajo tako svobodno debato, ne, da je ravno katoliški pesnik tisti, ki to zmore prikazati. Ne, ker ja. Ne katoliški, a pa literat, no, a pa ustvarjalc nasploh, a ne, ker ravno ne katoliški, ali pa imamo primere bivših katoliških ustvarjalcev, ne, umetnikov, katerih lok je pravzaprav ravno obraten. Ne, recimo, marsikomu od gledalcev je verjetno poznan lok Picasso, ne? Ko gledamo njegove prve slike, ne? Ki so zares neka visoka klasika, zelo lep realizem in tako naprej, in konča v totalno degenerirani umetnosti. Ne? Dočim, katoliški avtor je ravno tega zmožen. Ne? Priznati si, da je padel, ne? Da je grešen, da ga občasno lahko greh tudi mami, da ga tudi kakšna taka misel prešine. Ampak da zna to premagovati, da se zna s tem soočati in kako, ne, to namigne pol v svojem ustvarjanju, katoliški avtor, kako se s tem sooča. Ja, tako, da zre v presežno, da zre v Boga in tam se pol odkriva ta veličina. Ne. In ko si omenil, recimo, polifonično petje, gregorijanske korale in tako naprej, v vsakem času se mi zdi, da obstaja sočasno z visoko umetnostjo tudi nizka umetnost. Ne? Imamo recimo tiste trubadurje in ne vem, Carmina Burana in tako naprej, ki jo prodajo kot neko klasiko, a v bistvu je totalno profana umetnost. Ne? Ja, gotovo, no, Ampak, če se vrneva malička nazaj k Balantiču, zelo zgodi, ne, mislim, koliko je star takrat, 21 let, se mu zgodi aretacija. Nekak ta Gonars je bil kot neka umestna postaja vseh tragičnih, bolj ali manj osebnosti, literatov, no, recimo tudi, se mislim, da se tudi Zupan tam znajde, ne, Vitomil. Mislim, da res je. Pa še neparno. Tako da, veliko, ja. Kako to? Ja. Pa zelo hiter, ne, gre kot na neka postaja umestna, no? Ja, torej leta 41 je okupacija, on pač šolanje se mu prekine, matura se mu kar prizna, ker je bila pač to polko neka vojna matura, tako rekoč, ne? Skratka, in potem on upiše slavistiko v tem času, ne, tam, ko, v bistvu kratkem času, ko med okupacijo, torej aprila, ne, in junijem 41, ker junija 41 ga že popokajo, ne, torej ga že zaprejo skupaj v teh racijah in ga zaprejo v Gonars, v to taborišče, torej tam v bližini Vidma. In ja, zgleda, da je bil to en zagotovo pretresljiva izkušnja, ne, kot pač povedo vsi, ki so tam bili, lakota, bolezni, vsega, ne. Vendar je treba vedeti, recimo, Balantič do takrat, kljub temu, da je bil v tesni povezavi s Francetom Kremžarjem in njegovo družino, ki je bila izrazito katoliška in tudi izrazito protikomunistična, je Balantič je bil tudi do OEF-a nastajajočega, do teh levičarskih intelektualcev, ki jih je srečeval na slavistiki, je bil v bistvu bistveno bolj tako toleranten in nekako ga je celo malo mikalo iti z njimi. Ne? Po Gonarsu se pa stvar zelo spremeni, ker ko pride nazaj, to je pa novembra, jaz sem to narobe povedal, to je bilo januarja 42, ne? To je eno celo leto na slavistiki bil, pa junija 42 ga zaprejo. Ne, se pravi, ja, junija 42 in novembra 42 pride ven. No. Pride nazaj, tako ja. Ja. No, in skratka, ko pride on nazaj, vidi, kaj se dogaja v Ljubljani,
o tem verjetno slišiš že prej, torej zveza vse te vosovske likvidacije znanih ljudi, kot so Lambert Erlich, Marko Natlačen in tako naprej. In se odloči, da bo sledil tukaj torej, temu protikomunističnemu boju skupaj z Francetom Kremžarjem. In gre sta potem skupaj torej se vključi v vaške straže, ne, torej to prostovoljno milico protikomunistično, ki nastane z dovoljenjem Italijanov, ne, Italijani niso niti ne vem kako podpirali predvsem tem, kot vemo, kot neka samobramna formacija pred temi likvidacijami, ki so se dogajale. Ne. In gre on potem pred tem terorjem, ne, ki se je dogajal na cerkniškem koncu že zelo zgodaj in že zelo brutalnih oblikah, kot je znal pokojni doktor Anton Drobnič večkrat zelo nazorno razložiti, ne, on je bil od tam v bistvu doma. Skratka, gredo na to postojanko v Grahovo pri cerknici. A si tiš, kdaj bil v Grahovem? Ne. Aha, no, mislim, se splača videti, no, ker tam pač samo lokacijo. To bi lokacijo. Lahko eno ekskurzijo, ko bomo ja. Mi pregnali ta teror, ki nas dan današnji terorizira. Ja. Nas čaka kar veliko projektov in jaz mislim, da eden od njih bi morala biti ena taka ekskurzija po poteh teh ja. Naših protikomunističnih herojev. Ne, in zagotovo sta ja, to Grahovo in Turjak. Ne. Ja. No, in v Grahovem pač je bila v Krajčevi hiši, ki zdaj ni več, ker je pač bila požgana ravno tam na noč, ko je Balandič umrl. Ne. Skratka, v Krajčevi hiši zraven cerkve je bila postojanka in tam so v bistvu zbirali ljudi, ki so se bali komunistov. Iz okoliških vasi so se skrivali v teh, ne, zlasti po noči, so se skrivali v postojanki. Tu je Balantič tudi spoznal torej nekakšno ljubezen svojega življenja. Imena se ne bom spomnil, Mišič, mislim, da se je pisala. Klele, mislim, da je en od komentatorjev je omenil, Marija Mišič. Marija Mišič, ja ki je kasneje postala tukaj. Redovnica v Franciji. Tako, tako. Ampak govori se, da naj bi imel nekaj. Ja, torej imamo ohranjeno njeno pismo, tudi v tej knjigi, ne, kjer torej kaže vsekakor veliko, veliko, kako ne bi rekli, čustveno, skratka, strašno trpi, ki je Balantič umrl, no, in to potem zapiši, to je v tem pismu tukaj, se tudi, evo, to je njena fotografija, potem kot redovnica, mm-hmm. To je pa potem to pismo tukaj, kjer toži pravzaprav na tem, da je Balantič umrl, njen dragi, pa tako naprej, ne. Tako da, no, v glavnem, ti ljudje mu prirasijo k srcu in vidi, da trpijo, ne, pod komunizmom in onih brani. To je v bistvu ta sprememba, ki se zgodi, ne, tle pri Balantiču. Mogoče, če se tukaj malo stavlja, ne, ti kot strokovnjak, tako bom rekel, za Balantiča, meni osebno na prvi pogled ne deluje kot nek, ne vem, če na drugi strani vzamem Zupana, ki je bil pač idealen za to obdobje. On je bil narejen za to obdobje in kot literat in kot človek in tako naprej. Ne. Se mi zdi, da Balantič pa nekako posebla to, o čemer sva že govorila, ko sva govorila o protikomunističnem taboru. Ne. Posebla to blagost, to melanholijo, to grozno trpljenje in tako naprej. In se mi zdi, da je en od teh šibkejših členov protikomunističnega tabora kot vojaških enot, ne, oziroma kot oboroženih enot. Ne. Kako to, da se on tam znajde? Mislim, pa pravim, on tu vidi trpljenje ljudi, ne, ki hoče zaščititi, ne, torej kolikor more. Pravim, k temu se poveže še ta osebni dejavnik, kot zgleda, ne. In je pa res, ne, tu smo zelo daleč, ne, recimo če pogledamo samo Balantičevo pesništvo, ne, večkrat se Balantič namreč primerja s Kajuhom, ne, češ,
ne, najboljši partizanski pesnik ne bil Kajuh, ne, domobranski pa pač Balantič. Pa pol se skuša nekako sporejati. Ne, v teh literarnih pregledih je običajno sta, torej Kajuh pa Balantič. Za Balantiča se recimo v teh čitankah ta navede zasuta usta. Ivo, uprosti, kaj te prekinjam. Ja. Si videl komentar? Oh. Pozdravljam. Kakšna milost. Zelo lepo. Oh. Neverjetno. Zdaj se mora pa res izkazati. Zdaj pa trema. Zdaj pa trema. Oprosti, Ivo, kaj sem te prekinil. Govoril si o primerjavi. Ne? Ja, jaz sem pa to za izhodišče to, ne? Ko gledam slike, ne? ko nekako si skušam predstavljati, Balantiča mi ne deluje kot nek bojevnik, tak fizični bojevnik. Ne vidimo, da je s peresom izredno spreten in da bi zmogel morda na kakšni drugi fronti kot na primer Kocbek v domobranstvu ali pa v protikomunističnem taboru bolje delovati. No? Ja, ampak to je v bistvu razlika med Kocbekom in Balantičem, ker Kocbek je angažiran. Kocbek je organiziran, ne? On ima svojo neko ideologijo, ne? ki jo izvaja. Ne? Tudi v njegovih partizanskih pesmih, recimo. Torej, to sem hotel prej reči, ko sem omenjal Kajuha. Ne? Torej, če vzamemo Bosa pojdiva dekle v Soreji, ne? Kako je že tista pesem znana Kajuhova. Ne? Ali pa če vzamemo Kocbekove partizanske pesmi, so to dejansko partizanske pesmi, ne? Torej, tam dejansko je tematizirana ta vojna izkušnja, revolucionarna izkušnja, tam so neki, ki padejo za našo svobodo, pa za domovino, ne? So te v bistvu parole na nek način iz obrabljene, parole iz ideološkega aparata, ki je nastajal tam v bazi 20, ne? Pravzaprav propagandne pesmi. Evo, to so propagandne pesmi. Zdaj, najdite mi vi, ne, skratka, tega preprosto v Balantičevih verzih ni najti, ne? Kaj pa je najti v Balantiču, ne? Najti je neke aluzije, visoko metaforične, ki pa so dosti bolj pretresljive od vsega tega, ne, bi rekli, vse te agitpropovščine, ker Balantič dejansko torej, izkuša, kot se izkaže potem, ne, ko vemo, kako se je zgodba končala, ne, on izkuša na nek preroški način, ne, to svojo smrt v ognju. Razumete, poeta ne? Poeta vates. Poeta vates, razumete, ne? Prej je eden od gledalcev dejansko spraševal, ali meniš, da je Balantič čutil? Ker ko sem prebiral njegove pesmi in ko sem jih danes zopet preletal, dejansko se pogosto pojavila ta tematika ognja, izgorevanja, gorenja, umiranja, a ne, da bo nekaj vrgu v ogen, da bo nekaj izgorelo v ognju, da on ne, da bo on gorel, da on gori, ne, ja, pravi, da naj bom dolgo bakla nema, ki potnikom samotnim noč gori, recimo, to je samo eden teh najbolj znanih verzov, ne. Ampak jih je še toliko drugih, ne, se jih imam tu, sem si jih. Goreti hočem sebi novim dnevom, že moja, me običajno malo zvije, že moja pesem Plamen se spreminja, že v žoltem snopju groze plapolam. Tu so, torej, tu gre za neko čisto drugačno artikulacijo, ne, pravzaprav te izkušnje boja, ker v bistvu gre za izkušnjo boja, ne, to se mu je dejansko zgodilo v bitki, ne, ki jo je odigrala, torej ta takrat že domobranska enota, da, z vodstvom Franceta Kremžarja, torej z 23. na 24. november, v boju zoper to brigado partizansko, ki jih je obkolila in potem začela stopovi obstreljevati. Ampak to je na nečisto drugi ravni, ne, se dogaja dosti globlji ki kaže tu na neko transcendenco, ne? To je tisto, o čemer smo pregovorili. Torej, nimamo pri Balantiču samo ta prehod od
od, torej od greha k Bogu, ne v smislu tega spreobrnenja osebnega Balantičevega, ampak to se potem tudi historizira. Ne? Skratka, to potem postane pri Balantiču metafora, ki razodeva nekaj o zgodovinskem trenutku, ki ga pesnik Balantič na, vzame nase in ga, in ga na sebi razodene. No? In tu mislim, da je neka najvišja stopnja pesniške eksistence možne, po moje. Ne? Se mi zdi, da vedno smo ljudje, pesnike, tako, a veš, poeta vates, ne? V smislu, da ni pesnik zgolj nek oddaljen, ne, upesnevalec nekih, až Goethe, recimo, ne, nek oddaljen upesnevalec nekih estetskih, recimo, vrednot, ne, ampak da je tu dejansko, so te estetske vrednote pravzaprav se na nek način v njem zlijejo in dosežejo no, nek vrhunec. Vse to je odlika poeta vates, ne, da je jaz sem ta termin zasedil v srednji šoli, ne, takrat sem že pisal in potem sem tudi sebi dal nadimek vates. In sem tako, redki vejo. Tako, moj prvi mail je mr.vates. Ampak, ne, in to sem hotel reči, ne, ker je ta poezija teh preroških pesnikov ni sama vase obrnena, ne, ali pa samo neko orisovanje, pa ki je na nek način aktivistična, ne? Aktivistična, ne v tem nujno progresivnem smislu, ampak v smislu v men, zdaj, če se po Balantičevo izrazim, da nekaj gori v tebi, ne? Da čutiš, da nekaj moraš povedati in potem se izraziš literarno. Ne? Ja. Ampak eno stvar sem hotel prej še vprašati, ker je bila, ker je se upadala s tem, kar si govoril. Vem, da je zate, vidim, no, da je zate to zelo čustvena tematika, ampak kaj misliš, da je Balantič tako doživljal v tistih trenutkih, ko je pač ta tragična smrt ga doletela? Ker, a ne, umreti v požigu, ne, ni nenadna smrt, ne? Ne, se pravi, si ujet, okrog tebe vse gori, imaš čas premišljevati te par stvari prešine in tako naprej. A misliš, da je takrat prešinil, da ga je prešinilo to, da se uresničuje njegova poezija v tistih trenutkih? Ne? Tu obstajajo poročila, ne, o tem, kaj se je dogajalo v tej hiši, ko je gorela. In ta poročila se do neke mere ne ujemajo. Ne? Torej, vsekakor je Balantičevo truplo in truplo drugih soborcev zgorelo v hiši. Ne? Zdaj ni niti čisto jasno, recimo, ali so umrli v hiši. Aha, razumem, ja. A so umrli v hiši zaradi ognja? Ali so umrli v hiši že prej, so pol pač hiša zgodila, ali so jih ven pobrali, pa so jih postrelili, pa so jih pol noter vrli, ne? Češ, ampak, da so se predali. In da so se jih postrelili, pa tako naprej. Tu je več različnih interpretacij, ampak jaz mislim, da je tu treba od tega, in tu Pibernik na dolgo in na široko navaja vse te vire, ne, ki so do neke mere nezanesljivi. Vendar jaz mislim, da ne smemo tu se prepustiti toliko tle nekemu takemu historiciziranju, ne? Ampak dejansko, da uspemo dojeti veličino dogodka, ne? V smislu, Balantič je tu dejansko na sebi, torej skozi svojo pesništvo, ne, skozi to, kar se je zgodilo, tako ali drugače, ne, pustimo zdaj nek natančen zgodovinski potek, ki morda ni niti tako bistven, ne, ampak je pokazal pravzaprav, ne, nekaj, kaj se je gigantskega tam dogajalo, ne, dogajala se je pravzaprav
napad na, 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 na krščanski svet. Ne, dogajalo se je to, kar mi opažamo že preskutom Fidej, skozi na to opozarjamo, ne, in temu rečemo modernizem, ne, ampak pač tle je šlo za neko drugo obliko tega, ne, v obliki komunizma, ampak gre za ta propad Zahoda, no, ne vem, kako ne bi rekel, ne, ki se je. Ja. In vezano na to sem hotel, da čeprav preskakuje to moje vprašanje časovnico, ampak vseeno, ali meniš, da je ravno zaradi tega, ker se je v tem dogodku, v tej tragični smrti Balantiča in drugih soborcev tam zgodil, da je zaradi tega tak trn v peti od nekdaj po tem oblastem, ne? Ker je pravzaprav jih plaši to zavedanje, da se je ta preroškost literarna Balantiča izpolnila v njegovi smrti, ki so jo oni zakrivili. Ne? Ja, gotovo, ja. Da jih preganja to. Ja, kako gledaš na to? Jaz mislim, da se je v Balantiču zgodilo to, kar se je na neki makro ravni zgodilo s celotno domobransko vojsko. Ne? Torej, v smislu Kočevski rok, pa ne, skratka ta poboj, ne, ki se je zgodil in ki potem seveda je na nek način buril vest partije in potem do neke mere tudi povzročil njen zlom, ne, je to na neki simbolni, na neki spravi tak metaforični, na neki pesniški skratka ravni bil Balantič, ne, sploh s tem kresom tam, bi rekli, ob bregu Cerkniškega jezera, ne, ki je že po sebi, ne, ta, res vas vabim, da si greste pogledati te kraje, ne, tu mimo grede bi omenil, ne, spomeniki glede Balantiča, torej, kljub Balantičevi veličini, ne, ki jo skušava zdaj nekako risati, in iz navedenih razlogov, ne, ki so pač žalostni, ampak so taki, Balantič nima prav veliko, torej neke spominske, kaj bi rekli, institucionalizacije. Ne? A pa, uprosti, kaj te bekina, ni širše kot lokalno prepoznavan? Ja, ne, in poleg v Kamniku, torej, kjer imamo knjižnico imenovano po njem in spomenik blizu rojstne hiše, mislim, da je v bližini rojstne hiše, ki je bil postavljen leta 1991. Evo, vse ostalo se dogaja, kar obstaja, je, kolikor vem, je v Grohovem. Ne? Torej je ta, kjer je stala hiša, ki je zgorela, ta Krajčeva hiša, torej, kjer so se oni branili, je zdaj en velik spomenik, ki je postavila Nova slovenska zaveza. Zraven cerkve, cerkve je zgorela, zdaj je čisto nova, župnišče je še originalno, mislim da, in potem grob sam. Ne? Res vas vabim, ne, torej gledalce, poslušalce, da si kdaj vzamete čas, če še niste tam bili, je tak grob, je na takem pokopališču, ki tako zelo spominja pravzaprav tudi na kakšne Balantičeve verze o pokopališču, kot recimo v pesmi Zasuta usta, torej nekje pokopališče je na hribu, no tam ni ravno na hribu tisto pokopališče, ampak tako eno manjše pokopališče oddaljeno od vasi in tam ena taka ležeča plošča, ravno z verzi iz pesmi Zasuta usta in bi rekli, celoten na prizorišče, ne, slivnica v ozadju, z javorniki, pa ne, sem tem, ker vemo, da se tam dogajalo, tako bi rekli, je res ena sjajna kulisa, bi rekli, ne, za to tragedijo, ki se tam zgodila. Tako da res bi rekli, vse skupaj postane en veličasten simbol. Mogoče, jaz sem se želel na tej točki, ko bi o tem govorila, o čemer govorila zdaj, ustaviti pri teh dveh tragedijah, no, ki sta nekako nakazali na to, da kam bo vse skupaj šlo, no, to sta pač Turjak in Grahov, ne. In morda mečken tega zgodovinskega vidika, če vneseva vdajo, ne. O tem sva sicer že govorila, jaz sem že podal svoje mnenje o tem, kako pravzaprav se tukaj zgodi, za moje pojme, ta zgodovinski preobrat. Ne? Tukaj potem
se mi zdi, da popolnoma pade morala na protikomunistični strani, ne? In nekako, kot ne vem, koliko gledalcev, tako je bilo že v kakšnem boju ali pa borbi, tako tudi ena na ena, ampak ko misliš, da zmaguješ in potem dobiš še ne 2, 3, 4 prav dobre udarce na napačen mest, ne, kam pod rebra, 2-krat, 3-krat, pa fajn na usta in po začneš mečken se bat nasprotnika, ne. Se mi zdi, da Turjak in Grahovo sta bila dve taki odločilni točki v naši zgodovini, kjer so protikomunisti postopili en korak dva, odločilen korak dva nazaj, no. Ja, čeprav mislim, da je bilo potem tudi dosti korakov naprej narejenih, ne, z okviru slovenskega domobranstva, ker ravno ta dva poraza, če prištejemo, morda goče zraven še Grčarice, ki je šlo v bistvu za podobne. Mislim, osnovna ideja vaških straž je bila boriti se iz utrjene postojanke, ne. To je delovalo, dokler pač partizani niso prišli do italijanskih topov. Ko so partizani prišli do italijanskih topov, pač ti debeli zidovi raznih gradov, kot je Turjak, ali pa sokolskih domov, kot v primeru Grčaric, ali pa Krajčeve hiše, kot v primeru Grahovega, ne, preprosto niso zdržali, ne, ko so prišli ti topovi z italijanskimi posadkami zraven, ne. Ker to se vse seveda dogajalo, kot vemo, takoj po kapitulaciji Italije. Ampak kmalu zatem se vzpostavi slovensko domobranstvo. Torej, Balantič umre ne kot vaški stražar, ampak kot domobranec. Torej, verjetno, mislim, vse fotografije, ne, ki prikazujejo recimo v Grahovem, pač je, ne, s to značilno baretko, ne, torej v opravi vaške straže, ne, ampak takrat novembra 43, ker oni so vmes bili v Ljubljani, ne, torej oni niso vse skozi bili tam, ob kapitulaciji Italije se je zgodil en preobrat in potem skratka so šli v Ljubljano, tam so se reformirali v domobrance in potem so prišli nazaj v Grahovo, ne, kot, torej so bili oblečeni kot verjetno kot domobranci takrat, ne, ampak to hočem reči, potem se drastično reformulira tudi vojaška doktrina domobranske strani, ki gre v to varianto udarnih bataljonov, ne, ki vemo, mislim, da so bili zelo tako uspešni. Tako začnejo se dojemati kot vojska, ne, kot je en od komentatorjev napisal in mislim, da je to dejstvo. Spravo, vaške straže so se dejansko, ne, nomen ne stomen, tudi sebe so dojemali kot stražarje, ne. Spravo, stražar ne napada, straži, čuva. Tako. Potem z domobranstvom se pa začnejo dojemati kot vojska, kot mobilne, oborožene enote, primerne tudi za napadanje. Ne? Ja, ki iščejo partizane, ne? Torej, dejansko jih lovijo, ne? In tako, jih tudi v veliki meri preženejo, ne? Tako da potem se praktično do konca vojne so samo še v Beli krajini. Ne? Tako? Ja, ne? Tako da, ja, je to vsekakor bil en velik udarec, te porazi so bili veliki udarci, ki so pa, se mi zdi, na protikomunistični strani imeli po svoje tudi nek blagodejen vpliv, ne, torej neke reformulacije. Treba upoštevati seveda, da so tudi Nemci zraven pristopili, neki za razliko od Italijanov, recimo, da imajo določene višje vojaške sposobnosti, ne, tako da tudi to je treba upoštevati, ne. Tudi boljšo oborožitev so imeli in tako naprej. Če greva dalje, se mi zdi pol pomembno, da kar skočiva na tisk, oziroma na izdajo knjige V ognju groze praporam, torej maj 44. Ne? Jaz bi skočil na ta dogodek in na vse, kar je sledilo temu, oziroma kar je obsegalo izdajo te zbirke. Ne? Notri je esej Tineta Debeljaka, znano je tudi to prebiranje teh pesmi v Drami. To je verjetno Debeljak organiziral. Mislim, da ja. Zelo mi je to, tam podatek mi je bil zelo zanimiv, ne, ker danes je Drama nekaj čisto drugega, ne.
dvomim, da bi se v današnjih časih karkoli podobnega tam not prebirali. In vprašanje je tudi, kako gledajo na to svojo zgodovino. Je pa zanimivo, da se je 44. Ne, torej eno leto pravzaprav pred koncem vojne, ko je bila pravzaprav domobranska vojska v Ljubljani močno, pač močna sila, prisotna in tako naprej, so to prebirali in so dali morda takrat to neko literarno veljavo Balantiču, ki še danes velja, vsaj v teh krogih. Ne? Ja, torej... Nekako, prosti, ga nekako ustoličijo, ne, z izdajo te pesničke zbirke. Ja, gotovo. Ne? Torej, pri, kar kot rečeno, ne, pri Balantiču gre gotovo po eni strani jasno, ne? Torej, je nesporno velik pesnik, kot smo že rekli, ne? Eden največjih slovenskih pesnikov, tudi če pustimo vprašanje katoliško ob strani, ne? Torej, že če, samo če pogledamo ta že samo formalni vidik, recimo, ne? Ampak pravim, ne, ta pretresljivost, recimo, Balantičeve pesmi, nastane takrat, ko se pravzaprav ali pa se stopnjuje, recimo tako, ne, se stopnjuje takrat, ko Tine Debeljak, ne, uvidi pravzaprav med zgodbo, med smrtjo konkretno, ne, torej Balantičevo in pesmijo to prekrivanje, ne, ki ga seveda Balantič ni mogel videti. Ne. Ta preroški moment prepozna. Ja, ja. Post festum, ne, skratka, post mortem. Ne. Ja, to, ja, to je bistveno. Ne. Zato jaz sem skeptičen recimo do poskusov. Jaz razumem, da Balantiča je v slovenskem prostoru težko afirmirati kot to, kar je, kot velikega pesnika, prav zaradi te upetosti v zgodovinsko dogajanje. Ne? Vendar se mi zdi na nek način nemogoče ga ločiti od tega. Ne? Pravzaprav je kot, da bi od Balantiča odrezali srce. Ne? Če odreže, ne? Ker to sem namreč večkrat slišal, ne? Da bi bilo treba Balantiča imati samo kot pesnika, pa pustiti ob strani vse te torej zgodovinske peripetije, če že partizani, domobranci, levo pa desno, ne? Ampak je to tako nekako neizvedljivo, po mojem. Ampak to, kar sem že prej nakazal, ne? In pač oba sva, bom rekel skor, da ne strastna podpornika proti komunistične strani, in mislim, da je to sva tako dala, mislim, da takrat naslov tiste najne vdaje, da je to edino pravilna, prava pozicija, ne, katolika. Ampak se mi zdi, da ravno to bi mogli izkoristiti, ne, mislim, izkoristiti toga dela odličnega, da je izbral stran, ki se je uprla terorju, ki ni izbral stran, ki je bila oportunistična, ne. Zdaj bi lahko ene par usporednic sodobnim časom potegnil, pa ne bom, ne. Ampak ne si vsak gledalc po svoje narediti usporednice. Ampak ne, on je izbral stran, ki se je začela boriti proti terorju. Ne? Čeprav, kot si rekel, se je spogledoval, tudi, oziroma je bil v stikih, tudi preden se vse skupaj zapletlo z bolj liberalnimi vrstniki iz generacije in tako naprej. Ne? Ampak in na tem bi mogel graditi, po moje. Prav, seveda, njegova literatura je odlična. Ampak zakaj ne bi rekel, potrjujejo pa to, da je z življenjem izpričal, kar je pisal. Ja, ne? Ja, ja. Se mi zdi, da to tudi dela velike literate, ne? Ker sodobni te šund romani ali vse to ustvarjanje je pravzaprav tako. Ali pa moj oseben pristop k literaturi je zelo personalističen. Ful povezujem ustvarjalca z ustvarjenim, ne? In mislim, da tukaj Balantič posebla to, ne? Ja, ja. Ja, pa tudi ne nazadnje, gre za ta mučeniški aspekt, ne, pri Balantiču, torej, ker s tem, ko on umre, ne, kot na nek način, kot žrtev revolucije, ne, kot
recimo, dobro, okay, on se je sicer boril, ne, tam se je branil, torej v bistvu umre kot vojak, ne, ampak na neki ravni, recimo, vsekakor, torej z lastno krvjo, torej podpiše, ne, pravzaprav, kot da bi z lastno krvjo, torej pisal te verze, ne, to je nekaj čisto drugega, kot če pač nekdo pač nekaj piše, pa da, tam nek predal in gre naprej, ne. Pač roman ena, roman dva, ali pa recimo, ne, če zaplavam večken par desetletij potem naprej, ne, recimo Šalamun, ki se ga kuje, ne vem kam, v zvezde, ne, čeprav, ne, tega momenta Balantičevega, ne zaradi tega, kako je Balantič umrl, ampak zaradi tega, ker je dosegal transcendenco brez drugiranja in tako naprej, ne. Pa se vsem daje z vsem spoštovanjem do Šalamuna, ne, jaz sem ga tudi posebno pozval, sem tudi na njegovih delavnicah in tako naprej, ampak njegovo ustvarjanje je zanimivo zaradi tega, ker je tako begajoče, ne. Balantič pa mislim, da bi ga mladi, predvsem mladi, pa tisti, ki se želijo ukvarjati z ustvarjanjem, ker to tudi je neke vrste obrt, no, se lahko od Balantiča ogromno učijo, ne, ker je všeč mi je, no, predvsem, ker jaz sem dosegel ta preboj iz tega ujetega, strukturiranega verza v bolj prosti slog, ne, in se je Balantič na nekaterih delih tudi že spogledoval s tem, ne. Morda, če bi bil živ, bi... Ja. Čur, načeloma Balantič se drži kar forme, zlasti soneta, ne. Da, ampak je. To je bilo popularno, v tem je recimo bil dober, ampak vprašanje, kaj bi se zgodil, če bi preživel vojno, če bi se srečil s kakšnim pavčkom in tako naprej, ne, s temi drugačnimi ustvarjavci. Recimo, da bi sedela potem Zajc in Strniša in tako in bi ta slog se mešal in tako naprej, no, ne vem. Ja, Balantič je sodi med tiste slovenske pesnike, ne, ki na nek način, torej te poeta Vates, ne, ki imajo to svojo neko slutno smrti, recimo kot Muren, kot Kete, kot Kosovel, ne, ki tukaj, ja, preprosto, kot rečeno, ne, pišejo svojo krvjo in dajo tu eno razsežnost svoj poeziji, ki se mi zdi, da se je dan danes kar precej izgubila. Do neke mere se sprašujem, koliko je ne, možno razmišljati o Balantiču, kaj bi se pa zgodilo, recimo, če ne bi takrat umrl, ne, ker se zdi, kot da je vse ne bilo tako, rekli, vse, kar se mu je dogajalo, je bilo usmerjeno točno v to, ne, da se to zgodi, kar se mu je pač zgodilo, ne, tako da, ja. Točen to, ne, kot da moramo z Balantičem zaključiti na tej točki, ne? Da si ga ne smemo predstavljati kot pesnika, ki bi se še kakorkoli drugače izgradil, ker on je se literarno in osebnostno in čist egzistencialno, a ne, dovršil. Tako, ja. On se je dovršil, on je tukaj pač izgorel v smislu, da to ni vedno nujno slabo, ne. Tudi sveča se izgoreva za nas in nam daje svetlobo in tako nekaj taka prispodoba. Ja, kot junaki ali tako, ali pravim učenci, neki, ki je nekako normalno, imamo za normalno, da umrejo mladi, ker jih preprosto se njihova usoda nekako dovrši v tistem, kar pač imajo tam zanarediti in je v tistem dejanju potem njihova dovršitev, ne. Ja. Dalje, jaz bi šel samo še kakšno leto potem po vojni. Pa imam pač tako čisto vprašanje, ne. Pride potem na seznam prepovedanih avtorjev, verjetno precej logično, ohranja ga pa emigracija, ne. Ja, gotovo. Kaj bi povedal v tem obdobju po vojni, potem pa je več ali manj nekako, pa bi rekel, pozabljen, oziroma je pač ta damnacijo memorije slovenskega literarnega prostora, ne, je izbrisan. Je izbrisan, ja, do leta 91, ko potem ga Pibernik v bistvu nazaj
prinese. Ne? Ampak ja, no, kolikor sem slišal, je bil prepovedan, so ga pa vsi brali. Ne? Ne? Morda tudi zato, ker je bil prepovedan. Mislim, Balantiča se je očitno, tako je Pibernik pripovedoval, pa še drugi pričevalci. Obstaja mimo grede en zelo dober dokumentarc, ki ga je France Pibernik naredil o Balantiču. Je na YouTube? Ne vem, koliko je dostopen. Jaz ga imam v neki, mislim, da na DVD-ju ali v neki taki obliki. Ampak v glavnem, to lahko mogoče še kako organiziramo, da postane malo bolj dostopen. Mislim, da bi mogel narediti. Titi je res zelo dobro dokumentarc, no? Ker tudi v bistvu vse te pričevalce Balantičevega življenja tam intervjuva, gospod Pibernik, in je strašno zanimiva stvar. No, v glavnem, ja, torej, v domovini, ne, torej, v jugi, ne bi rekli, je prepovedan, ampak ga vsi berejo. To knjižco se mi zdi, da ima marsikdo pač skrito kje, ne, tak pa si jo podajajo, pa tako, ne, zlasti kakšni bolj, kot vemo, kakšni bolj partijski ljudje, ne, ki mogoče so se manj bali represije. Pa kar se tiče, kar zadeva torej izseljenstvo, ne, ja, tam se goji spomin na Balantičevo pesništvo, v tem smislu, torej, v smislu te interpretacije, ki jo Tine Debeljak v tej knjižici vzpostavi, ne, in mislim, da vsako leto tudi so potekale ali potekajo neke, torej, neke vrste proslava na to temo. Nisem pa čisto prepričan, no. To bi bilo dobro vprašati koga z Argentine. Ne? Vsekako recimo... Debelce vprašali. Ja, gospod Marko Kremšar, ne, torej, ki je tudi nedavno pač zapustil, torej brat Franceta Kremžarja, torej, pa sem se z njim predsed opisoval, mi je tako, torej, nekako iz tistega, iz dopisovanja, in to je sledilo, da je Balantič gotovo ena zelo pomemben lik za argentinsko emigracijo. Ne? Tako da tam je bil ta spomin vsekakor živ, ne, ohranjen. Morda, če bi te sam še par minut zadržil, pa ne bova predolg, na splošno so rekla, da bi vse en dan si izkoristila, mogoče pa nakaževa na kakšno prihodno vdajo, ampak sem tako kot res samo, da nakaževa. Kaj je s slovenskimi katoliškimi literati? Oziroma, kaj je z literaturo po drugi svetovni vojni, ki ni popolnoma progresivna, predvsem s poezijo? Ne? Kje se tukaj, ok, lahko rečemo po en stran, vojna, povojni teror in tako naprej, izrine katoliške avtorje iz javnega življenja popolnoma, tudi če bi kdo želel, niti nima verjetno v sebi te življenjske moči in tako naprej, da bi se z nekim pesnikovanjem ukvarjal in tako naprej, ne, ali, ampak vznikne pa tudi ne kasneje nič takega, čemur bi lahko rekel katoliška literatura, ne? Ja, to je dobro vprašanje, ne? To je sicer tudi dobro vprašanje za širši prostor, ne samo za slovenski prostor. Recimo, zagotovo je čas, v katerem ustvarja Balantič, ki v bistvu čas med vojnama, ne? On od nastopa vojne, ne, naj ne bi več ustvarjal. Torej, od trenutka, vsaj ko je oblekel uniformo vaške straže, naj ne bi več pisal pesmi, čeprav to so tudi neke različne teorije. No? Ampak, skratka, čas med vojnama je bil zagotovo en čas, v katerem se je katoliška literatura na slovenskem, ampak recimo tudi drugot, recimo v Franciji, ne, razmahnila. Ne? Torej, nimamo samo Balantiča, imamo tudi Šalja, imamo Hribovška, imamo celo vrsto avtorjev, ki jih je Pibernik izdal v tem formatu, torej s tem, ne, pri Mohorjevi.
to so avtori torej iz tega obdobja. Ne nazadnje tudi Kozbek, recimo, če vzamemo njegovo zemljo, ali pa Anton Vodnik. Ne. To so sami, bi rekli, katoliški avtori v smislu, da gre za pesnike, ki uspejo v to svojo artikulacijo te svoje pač eksistence prepričljivo v to uspejo prepričljivo vplest neke katoliške elemente, recimo. Ne? Ki niso katoliki, pa ustvarjajo nekaj čisto drugega, ne? Ampak je njihovo ustvarjanje katoliško, je tako. Prežeto s katolicizmom. Ne? To se je običajno realiziralo tako, do neke mere tudi pri Balantiču, skozi domačistvo. Ne? Torej, ta domačijski element, torej ta, kar je že recimo imenu revije Dom in svet na nek način simbolno podano, ne? Torej ta vendarle povratek k domu, ne? V smislu k slovenski zemlji, slovenske tradicijam, ne, tudi seveda s tem katolištvu, ne, to je potem na nek način, to seveda vse še povezano z ekspresionizmom, ne, ki je potem dodalo še eno dodatno pretresljivost te izkušnji zemlje, recimo kot pri Kozbeku. Ne. To je bilo možno takrat. Po vojni pa bi jaz, tu je res velik problem. Že samo, če pogledamo recimo emigracijo, ne? Kjer bi največ pričakovali mogoče neko nadaljevanje katoliške literature, ampak gre v bistvu stvar zelo v modernizem, ne v tem smislu, kot o modernizmu govorimo. Zelo, ne. Ampak v smislu take zelo moderne literature, ne? Ki nima nekih izrazito katoliških elementov, ali se ne tako izrazitih, ne tako prepoznavnih, kot recimo med vojno. Tu sta bili sicer tudi dve težnji, ne? Mislim, da ena težnja od revije med dobje, pa še ne druge revije v emigraciji, ki se zdaj ne bom spomnil, kako. V glavnem, eni so hoteli bolj modernizirati, eni so hoteli ostati malo bolj v smislu tega domačistva, ne? Pa je to potem nekako šlo, se mi zdi, bolj v smer te modernizacije. Recimo kot pri Rudi Jurčecu. Ne? Ruda Jurčec je izrazito modernističen literat, ne? Torej pravim, v tem literarnem smislu. Slogovnem, ja. Ne? Ker katolištvo se mi ne zdi, da se ne vem kako kaže, ne? V njegovih delih. Kar zadeva tu domovino je... Ja, prej sva govorila o Strniši, recimo, ne? Ki velja tako za krščanskega avtorja, ne vem, koliko se imel... Aha, ne. Ne vem, koliko se imel za katoličana, mislim, da ne, ne. Ampak neke krščanske elemente je gojil. Jaz bi rekel, da se je imel, ampak tega ni mogel živeti in da je bilo to v bistvu srž njegovega trpljenja. Okay. Moja pavšalna ocena, taka psihološka bi bila ta, no. Okay. On je čutil, kaj bi mogel delati, kako bi mogel živeti, zakaj bi mogel se zauzemati. Uh-huh. In ampak mislim pa, da se v njegovi literaturi oziroma v poeziji to vidi. Ne? Aha. Da se vidi. To hrepenenje po biti... Hrati pa nek zlom, neka prepoved ali kako nek... Ja. Ne. Mislim, da je bila tista izkušnja aretacije, češ, da sodeluje z bivšimi domobranci v zamejstvu in tako naprej, za mladega Gregorja, ne, Strnišo, tako traumatična, da je pač to potlačil vase, da bi še kar... Ni dopustil si več, da bi ga kadarkoli s tem še povezal na tak način, ne. Po moje, ne. Ja. In Zajc podobno, no, mislim, Zajc precej drugače, ne, ampak mislim, da je bila ta tragedija, jaz bi tako rekel, tragedija povojnih literatov, ki bi lahko bili katoliški ustvarjalci, pa niso je ravno v tem, da če bi želeli to biti, tisti, v katerih je tlela ta želja, si tega niso upali, ne. Po drugi strani, jaz mislim tudi, recimo, če vzamemo Rebulo, ne, ali za Rebulo, ki velja za katoliškega pisatelja, ne?
Ampak recimo njegova dela... Ti me izzivaš. Njegova dela se mi ne... A ja si, je rebula taka tema, ki... No, skratka, jaz kar sem bral njegovih del, ne, je ta katoliška tema, ne moramo reči, da ni včasih je tudi zelo tematizirano prisotna, ne, sploh kakšnih bolj tako zgodovinskih romanih, recimo ambientiranih v čas, ne vem, Rima ali pa, ne, ampak tako mogoče ne na tako slogovno prepričljiv način, kot je bilo to med vojnama, ne. Ker sem jaz bral Rebulo in sem ga zelo hitro nehal brati ravno zaradi tega, ker je tako izrazit modernistični, vsebinsko modernistični podton, da me je minilo. No, no, tu smo pa spet pri naši temi. Ne? Gotovo so premiki v cerkvi, ki so se zgodili po vojni, gotovo niso prispevali, niso mogli spodbujati nastanka ali nadaljevanja katoliške literature. Ne? Ampak katoliške umetnosti nasploh. In zdaj pravim, zdaj ja. Mogoče teh ja. Par minut zadnjih nakazujeva na to in se mi zdi, da fajn ja. O tem ja. Govoriva in prekaževa eno vdajo, ki bi lahko v adventu še bila. Ne? Nasplošno katoliško ustvarjanje po vojno se ja, po naravi tega razlikovanja med tradicijo in modernizmom se obrne stran od katoliškega. Ne? Ja. Morda ostane v domeni, kot danes radi rečejo, krščanske tematike, mm-hmm. ni pa to katoliška umetnost. Ne? In tukaj... Ja. Ne. Modernizem Evropa, bi rekli, na nek način, kukor da prepove, ne, pravzaprav katoliškim ustvarjalcem, da bi se navduševali nad elementi katoliške tradicije, ki so pa edini konkreten, kako ne bi rekel, simbolne, neke edine konkretne simbolne vsebine, v katerih je mogoče potem, ki jih je mogoče upletati recimo v neko poezijo, v neko ali pa drugačne oblike literature. Ne? Ne? Če si drznem biti malo predrzen, ne, bi rekel, katolik si upa priznati, da je tudi grešen, kot to recimo Balantič prikazuje, ne? In si upa tudi povedati, da napreduje in prikazati to, ne, seveda z literarnimi izrazi, medtem ko modernist je neke vrste puritanec, tudi na ta način, da gre v te zelo progresivne sloge, ne, kot vidimo recimo pri Rupniku in tako naprej. Ne. Ja, ja, ja. Je nekako aseptična postane zadeva, ne? Tako, tak, sterilen. Ja. Ne vem, sterilna kako, zadeva, ne. Ja. Ja, ja. In ni tisto, vidiš, da je nekaj zaigranega, vidiš, da ni ustvarjeno zaradi želje po ustvarjanju, zaradi želje po izrazu, ampak zaradi tega, ker je dober posel, recimo. Ker je lahko velika naklada, ker se bo fajn bralo, ker je popularna tema, ne, ker imam ime ali tako, nekaj takega, to bi rekel. Ne. In še čakam, ne, da bo prišel kakšen znova katoliški literat, v katerem se bo. Nekdo je recimo vprašal od nedavno preminulega gospoda Snoja. Ne. Jaz o njem, žal, na mojem radarju se ni znašel kot literat. Tako da jaz o njegovom ustvarjanju ne moram veliko vedeti, ker sem pa zdaj ob nedavni njegovi smrti prebiral o njemu, ne, pa se mi zdi, da ni se ravno spoh imel za katolika. Ne. Ja, to so ti iskalci iz obdobja socializma, ne, ko so malo tipali o Bibliji, ker so kristijani ali ne, ne, to se mi zdi, da je... Evo, zanimivo, lej. Zdaj ne vem, a to pra vnuk nečakinja piše, ali to njegova sestra trdi, da Balantiča ne moramo označiti za katoliškega literata. Ker je njegova poezija prepletena tudi z ljubeznijo od domovine dekleta in ne le vere. No ja, sej to mislim, mogoče, da se ne spočuje. To sva že povedala, ne? Ampak če bi še enkrat Ivo povedal, ne? Pravzaprav, ko govoriva o katoliškem literatu, ne govoriva samo o tematiki katoliški v pesmih, da je to več, ne? Ja, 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 gre za to, ne, da pravzaprav te katoliške vsebine zna pesnik
nekako uspustiti v eksistenco, ne? Vse te stvari, ki so tu napisane, ne? Do ljubezni, do domovine, do dekleta in tako naprej. In jih zna na ta način torej, jih odpreti, ne? Torej, te neki transcendentni dimenziji, kar se mi zdi, da je Balantič. Mislim, da noben pesnik slovenski ni to dosegel v take mere, kot je Balantič. Jaz bi morda tudi zopet bil malo provokativen. Evo, pravi gospa Evelina, pravi, da to njegova sestra trdi. Jaz bi tukaj malo provokativen, pa bi rekel, da je Kosove se zelo približeval temu, ko sem jaz prebiral Kosove, recimo strašno rad sem tole prebiral večkrat, v tistih časih, ko sem aktivno ustvarjal. Sem tako res prebiral to in si počrtaval in ven izpisal. Je taka zgonjena knjiga, no? Sem jo sabo nosil in tako. Se mi zdi, da se on tukaj zelo približa temu. Meni je bil takrat zelo blizu, no? In sem z njim, recimo, pa Strnišo rasel kot wannabe pesnik, ne? Ker sem v njima prepoznal to, da ne želita biti profana, ne želita biti površinska in zavedata se obstoja nečesa večjega in presežnega in tako naprej. Ne? In se mi zdi, da to dela katoliškega literata, ne? Ja, gotovo. Samo se mi zdi, da je pomembno, če govorimo o katoliški literaturi, ne? Da imamo pred sabo tudi neke specifično katoliške elemente, recimo, ki, okay. so, ne, ki jih zna pesnik uplest v pesem. In to pravim, to je bilo značilno za pesništvo v 30-ih in mogoče še v začetku 40-ih. In to se je potem zgubilo, ne? Je ostalo mogoče na ravni nekih takih bolj narodno-zabavnih romanov, ki se izdajajo, ne? Tu pa tam, kjer se pač omenjajo, ne vem, kakšni elementi katoliščstva, tako bolj kot neka folklora pa to, ampak tu govorimo sve o neki globini, ne? Da. No, jaz bi se pohvalil s temle, moj literarni prvenec, teden pred nedeljo, ni presežek, je izredno slaba zbirka, skušam pa ustvarjati boljše in mislim, da bo čas še za to, no. Pa morda Ivo, pa kdaj skupaj kaj izdava, ne? No, mogoče pa. Ko te ujamem. Ja. Ko te ujamem. A ja, seveda. Bom zaključil za tebe, da te ne matram preveč in pa za gledalce, da se jih ne muči in tako naprej. Jaz mislim, da je bila krasna oddaja. Bom pa zagotovo zadnjo besedo predal tebi, preden ti predam besedo. Kdor še ni všeč, ko daje, dajte lajka, to moram nujno povedati, ker tega pol nihče ne naredi, ampak samo to, če stisnete un pavče gor, če date kakšen komentar in če delite vdajo, to povzroči mehanizem v zadnju, da več ljudi vidi. In bi bilo škoda, da take dobre vdaje in takih dobrih vsebin, kot jih imamo na Skutum Fide, ne vidi več ljudi. Tako da dajte, prosim, deliti to naokrog, navdušite še druge, da začnejo spremljati Skutum Fide, ker če nas spremljate, vam je očitno všeč to, kar ustvarjamo tukaj pri nas in bi bilo škoda, da ne spremlja tega več ljudi. Ker se mi zdi, da je čas tak, da smo pravzaprav edinstveni tukaj. Pa ne bi rad se karkoli povzdigoval, pa se neke veljave, da je ok, ni, ampak objektivno se mi zdi, da je Skutum Fide kanal in celoten apostolat edinstven v trenutnem slovenskem prostoru. Ne, da ni nikogar drugega, ki bi o takih temah razpravljal, ki bi jih odperil, ki bi se drznil soočiti z njimi, kot to počnemo tleno. Tako da to je z moje strani vse za danes. Ivo, tebi pa dam zadnjo besedo kot strokovnjaku za Balantiča in kot ljubitelju Balantiča in tako. No. Ja, kaj smeš povedati? Jaz bi se ti, Alen, res zahvalil za to. Možno se zelo strinjam, da je Skutum Fide eno, mislim, gledajte, pač preprosto, 100. obletnica Balantičevega rojstva je, ne, in oddaj na to temo, ne vem, če je danes
še kaj veliko okoli po Sloveniji. Mislim, da smo tle čisto edini. Preveditev, ne, torej ponavljam, je bila ena zjutraj, tako da, mislim, skutom FIDE je tudi dejansko odigrava neko pomembno vlogo, se mi zdi. Ne. Ker zadeva Balantiča, pa, ja, kot rečeno, jaz mislim, da je to pesnik, ki ga priporočam v branje predvsem, ne, zlasti mlajšim ljudem, kot sem bil jaz, recimo, ko sem začel brati to knjigo, ker se mi zdi, da Balantič tu zna mladega človeka popeljati, torej mogoče iz nekih nižav k Bogu, ne, kot smo rekli. Vse to ob tej pretresljivi osebni zgodbi, ne, ki ne more človeka, da ga ne bi pač pritegnila in pretresla. Tako. Pa lep pozdrav gospe Tilki in vsem Balantičevim domačim. Krasno. Ivo, še eno stvar bi te prosil za konc. Eno pesem preberi. Zdaj, kaj se bom zjokal. Dobro, eno. Ne bo šlo. Če te bo preveč se dotaknilo, potem ne. Moramo ohraniti javno dostojanstvo. Ja. In tako ne moramo že kar v javnosti nekaj jokati. Tako. Ivo, najlepša hvala tebi, da sva sploh naredila tole oddajo. Brez tebe je ne bi bilo. Seveda je ne bilo brez Franceta Balantiča. In kot je Ivo že rekel, vzemte v roke kakšno njegovo delo, prebirajte Balantiča, zanimite se tehnično za zadnjega katoliškega poeta v našem prostoru in predvsem mladi, ne, da se nekako, mislim, da Ivo si želel tudi s to vdajo to doseči in spogovarjamo o tem, kaj je katoliška literatura, da se ognete profani literaturi in tako naprej in da iščete v literaturi tisto kakovost, ki vas dela boljše, ne pa bolj pohujšljive in tako naprej. Ne. K temu dejte stremeti. In mislim, da je Balantič en tak krasen pristan na področju literarne umetnosti, ki vas lahko krasno obogatino. Tako da, Ivo, res najlepša hvala še enkrat za tole pobudo. Mislim, da sva super vdajo naredila. In pa se veselim v naslednje vdaje, ko bo govorila na splošno mečken več o literaturi oziroma tako o teh temah, o umetnosti, ne, ki je potrebno. Tebi in tvojim, Ivo, želim obilo blagoslova, pa zdravja vsem gledalcem, pa tudi upam, da ste krasno vstopili v tale adventni čas, kar pomeni veliko molitve z eno svečko na vencu in nič drugega. Ne pozabite, adventni čas je tudi spokorni čas. Tako da dejte si kakšno pokoro naložiti. Ne. Liturgična barva je vijolična, z izjemo ene nedelje, ga odete, ko je rožnata. Tako da na ta način preživljajte adventni čas. Molitev, premišljevanje o posebnih rečeh. Kdor še nima priprave na smrt, v digitalni obliki jo najdete na spletu in pa oglejte si misijon, ki sem ga v maju pripravil o posebnih rečeh. Do mene so pa še informacije tudi, da so ljudje, ki so si ogledali že več kot 10-krat te serije, tega misijona. Mislim, da je zelo dobra. No, jaz sem se res potrudil, takrat sem sicer nekaj bil bolehen, ampak sem se potrudil. Tako da ja, priprava na smrt, to je advent in potem pride Kristus. Lepo preživljite te dni in spremljite še naprej. Ivo, najlepša hvala še enkrat za vše. Lep večer, srečno in z Bogom želim. Z Bogom. Da pače, Domine, in je.